Knjižnice so se že v spomladanskem valu epidemije hitro prilagodile novo nastalim razmeram. Organizirale so brezstično izposojo, pa tudi izposojo po pošti, kar ohranjajo tudi v tem času. Naši uporabniki pa gradivo predhodno naročijo in potem po dogovoru ali ga osebno prevzamejo ali jim ga pošljemo po pošti. Ne. Naročijo ga lahko pa preko elektronske pošte, telefona, Kobisa, skratka na več različnih načinov, kar je komu bliže. Uporabnike v tem času privajajo tudi na uporabo elektronskih virov, ki jih knjižnica ponuja. Tako lahko poleg brskanja seveda po bazah različnih, berejo tudi časopise v elektronski obliki, lahko berejo elektronske knjige preko Biblosa ali pa od tega tedna naprej lahko poslušajo zvočne knjige. Naša knjižnica je obogatila ponudbo z izposojo zvočnih knjig preko aplikacije Audiobook, tako da upamo, no, da naši uporabniki vseeno vedo, da smo tukaj. Izposoja knjižničnega gradiva je na približno enaki ravni kot v lanskem letu. Edina razlika je, da si sedaj uporabniki izposodijo veliko več gradiva za dlje časa. Pridejo manjkrat, ampak takrat, ko pridejo, si pa vzamejo in tudi vračajo lahko gradivo, ne, zato da se jim doma ne nabirajo stvari. Tako da zaenkrat smo z letom, kakršno je, moram reči, kar zadovoljni. Uporabniki posegajo po knjigah različnih zvrsti. Po leti so seveda bili to romani, ne, od malce lažjih do kakovostnih, ampak sedaj zimski čas je pa, ker je šola nadaljavo in je študij nadaljavo in se kar pozna, zelo veliko strokovnih knjig gre tudi ven in pa kar nekaj se mi zdi domačega branja. Je glih tak sposojena, kot kar prej, ko je bila šola v šoli. Ne, tako. Se pravi, zdaj recimo vsi berejo, ne vem, Pesterno in nimamo nobenega izvoda v knjižnici. Ne.